za tega Luliča Zviča. Jaz sem njegovega brata poznal. Ta fant je bil ubit v nerazjašenih okoliščinah, primer ni bil nikoli raziskan. Ne bi se ubil, policijsko poročilo ne bi bilo tako, kad sem z njegovim bratom govoril. Pod krivim kotom samomorilc levičar z desno roko se ustrelil. Kar se ponavad ne dogaja, oni kad so levičari se bo valjda bolj varno počutil s pištolom v roki, z levo roko. Ne vem, bo se z desno ustrelil. Ne? Ta se je z desno ustrelil pod krivim kotom, pa levičar je bil. Tako da to je bila že prva stvar sumljiva, kaj je mene potegnala, kad so meni govorili, da ne se ne sekiram, da se bom jaz že spustil metak v glavo, pa take. Lovič, ne sekiri se, si boš ti že spustil metak v glavo. Se pravi, sem vedel, da dela na ta način, da pridejo in ti da pištolo na glavo, da se moš počet, da lahko prekažejo kot samomor. Sam te morajo prijet. Pol barjo imajo s tvoje pokrite v kliničnem centru, ali kje je dol od spodi, kaj so te mrtvozorniki. Patologi, ali kaj so, imajo svoje najboljš pokrit, da zakrije, ker če te trije primejo, ti još imajo sledi po telesu. Ne, modrice, karkol, to se pozna. Ja, more... sodne izvednice so njihovi, ja. A razumeš? Pa ja, oni to prikrijejo. In oni to prikrijejo vse skrat. 100%. Recimo primer en ovži iz Tomača, on ta primer mi je bil tudi sumnjiv. Poznal sem fanta, vem, da je bil dosti psihično stabilen, ne bi se po moje kratko obol. In nedolg nazaj se je zgodil. Se je ustrelil. Pa so se še oni norca delali iz tega, da so itak oni to vse naredili meni. Recimo, meni so tudi hotel naštimat primer Trajko. En zviča fant je bil ustreljen. Jaz nisem vedel ni s čem, ni kdo, ni zakaj. Oni so prišli v mojo glavo in so začeli mi govoriti pred v tej smeri, da bi jaz dobil informacije o tem umoru. Se pravi, kar oni so v tvoji glavi, noben ne ve, da so v tvoji glavi. In če oni tebe filajo z enim informacijam, oni tebe perejo v to smer. In potem, da bi to s čemer te operejo v to smer, proti tebi izkoristil na sodišču. In so, jaz mislim, da so meni hotel montirati ta umor, ali so ga pa hotel prek mene nekomu drugmu. Zaradi tega, ker so tako govorili mi s kjerim kalibrom, ne, da je bil ubit, in tudi, ker so bili takole v njem glasovno, pogovorno, kakor so v meni, z remote neural monitoringom, so bili najbolj tudi v temu trajkotu, predan je bil ubit. In imajo njegove zadnje besede, ki ne bi jih njemu izrekel morilc. Jaz pa mislim, da je njega ubila država in mu izrekla te zadnje besede, ker ko izreče zadnje besede, če drug ga opere s temi besedami, lahko drug mu naštima ta umor, da je on vedel te besede. A razumeš? Kjer je besede postoje zadnje? Recimo... Po komu je analog zadnje besede morilca? Ja, lepo, ker so bili v njemu in so slišali čas z njega. Lepo, in ta predan, ki je v strelu, mu je izgovoril te kao besede. Ja, pa to ni nikjer zapisano. Ni nikjer zapisano, ampak oni so mene pravili s temi besedami, ja. Da bi jaz kao vedel te besede. Pa oni te besede lahko zapečejo na CD in spustijo z mojim glasom. Ti si pa njemu rekel, evo, moja mami ne zna plavati. To ne bi bila beseda. Te besede ne bi on slišal, prejem so ga ubil. Moja mami ne zna plavati. Kdo je rekel, da moja mami ne zna plavati in ga je kao nekdo ustrelil? I oni so to meni povedali. Oni, mene kad so pržgali, so mi govorili, Alović, kdo je rekel, da moja mami ne zna plavati? Pa take zvoke ti spuščajo čez glavo, da se ti meša. Semple imajo, kad skozi naredi isti zvok. Skozi isti preplotivio zvok, 50 različnih glasov pa besed, take semple imajo, da nori človeško psiho, kaj ti pride v glavo. In pol so govoril, in pol obje se smejijo med temi sempli, pol ti spet govorijo, to isto Mario Torobu so delali, isto sem se z njem pogovarjal po Facebooku, so isto njemu delali, spuščali semple. Uglavnom, mene so pravili v te smeri. Mene je bilo čuden, človek je bil ubit, jaz ne vem nač o temu, mene pere v tej smeri, razlaga mi stvari mi o njegovom primeru. Kako ti meni kot policaj lahko razlagaš stvari, ki so v preiskavi?
Zapravo si hotur nek na men se me ostaje. Kad to NPU dela, i oni su meni na men montiranja tega procesa. Za to da se reši. Ja, sam ne bi bilo pa sam hotel na jednu rešitev. Da, i jaz mislim, da ga je država počela. Vitam da ga je. Da bi zgre... Da, da ta, na ta način, kad nekoga poč, on lahko tri muhe šter reši na en mah. Še dva človeka zapre za to. Ja, tako dela, dva zajebejo. Ja. En ga ubijo, drugega pa potunka. Drugega potunka, ali pa drugega in tretjega. Ali pa drugega opere, kolikor so mene hotel, tretjega bi potunkal, mene bi opravili in so tri muhe na en mah resel. Se pravi, njega ubijajo, zaradi tega mene mentalno operejo, tretjemu pa naštimajo. In ker sem jaz mentalno izpran, me tretjega sprašuje več nač. A razumeš? In potem nekem sistemu oni ne bi, ampak do zdaj jim je to šlo, ker starši, niti ljudje niso ugotovili, kaj se jim dogaja. Jaz sem pa tako isto minuto vedel, da je to neka spajših varianta, da to ni možnosti, da bi bila, da bi bila bolezen, ali pa kar koliko. Moje občutke so bili isto, moj life je bil isto, vse je bilo isto. Sam njih sem slišal. In potem, kaj je veter zapihu, če je bil vrtinc veter, sem svoje ime slišal v vrtincu. Se pravi, da frekvenco nese proti mene. Kaj drž pada, sedem, lih ta citat, kaj je bil prej, se jaz bi mu šla spustiti metak v glavo, ker se model ne bo pustil, a veš, stari moj. Ta je preluknan citat v moji glavi, kaj se ga jaz spomnim. Kaj švajcarski ser. Zdaj, ker je drž padu in je čez frekvenco so padale kaple, in se prav sliš, se jaz bi mu šla spustiti metak v glavo, a veš, se pravi, sliši se, da so kaple padale čez frekvenco in da je tako prišlo v mojo glavo in imam tako posneto v glavi. Se pravi, da odzvon je prišlo, ja? Ja, in jaz imam dokaz v svoji glavi. To je odzvon je prišlo, ker je dokaz, ja? Ja, jaz imam dokaz v morje v svoji glavi njihovih citatov, direktnih zabeleženih z njihovimi glasovi, načinom govora, načinom for, besed, v katere uporabljajo ob izpiranju, ob braindownih, pol ta beseda flashdown, to je njihov iz njihovega sveta, to ti za flashdown ti more narediti kašel, pritisk, pa blokada možganov ali nekaj tazga, poti pa še nekaj pritisne in, ti, in se ti svet sezuje, v glavi padaš dol. Mešanice tega vsega skup. Se pravi, vse ti nabije, od pritiska do vsega ti nabije v glavo in to se imenuje flashdown. Pol imaš brain down-e, to so mi redno pokali, tek so mi Jurija spustili, pa mi še zmenač ni. Pravijo po 30-40 folk, da je Bog, dragi Bog, pa zdrav razumim, da sem ostal miran zraven vsega tega. Ker oni rabijo strah, oni če nimajo straha, ne more nač. Ker se pa strah pomeša pri kateremu drugemu, pri kateremu kolo občutku tvojemu, to je pa ubitačna mešanca. Tukaj se pa nori, ne. In tukaj dobijo folk in folku se zmeša. Tako da, ja, ker to je psihotronično orožje. In vse je povezano s psiho. Se pravi, oni meni držijo po noč pritisk v spanju na 300. Jaz pijem zeleni čaj in mi zeleni čaj odigra na ravno igro. In mi ga ne more držati na 300, ali mi ga samo na 220, 230, 40. Preč mi ga pa na 320, ali pa 340. Pred spanjem spijem dva zelena čaja, grem spat in se zjutraj zbudim manj napihnjena glava od pritiska. Zaradi tega, ker zeleni čaj je naravno igro odigral proti njihovem psihotroničnem orožju. Ker oni ti psiho uravnajo tako, da ti gre jim pritisk in vse skrb. Vse to delajo, ne? Na več načinov, skrivijo s psiho, s frekvenco. Stari, jaz sem se lansko zimo zbujal s tako zatečeno glavo, pa Nade je zraven spala, meter zraven, pa on je bilo že... A smo Wi-Fi doma? Ja, 3 metri stran. No, ta te po celo noč, pa spoh ne veš. Pa še nad glavom je šel optičen, ne, telefonski kabel, ta star, ki je bil priklopljen na Wi-Fi. Ja, na Wi-Fi te je po celo noč. 100%. In sem jaz brato rekel, to bo po noč v polnoči, se bo to izklapljalo. Misliš, da to izklapljalo? Bolje je kurac. Jaz, dokaj sem gotov, da me prek telefona tepejo, sem se že navadil v bistvu. Dokaj sem gotov, da me ubijajo prek telefona, sem se že navadil na to, kaj me ubijajo.
Zato je, kad sam razvrao sebe, nisam vedel, nisam dao na edge, recimo internet, da slabši. Se oni grejo tu čez edge, ampak če grejo čez edge, sem bo nekje videl prepreskavi. Ker edge je 2G in to je do 367 kB na sekundo. 3G je pa do 20 megabitov. A megabajtov. In v glavnom, ogromna razlika je. In če ti nekdo spušča skozi 5 GB v glavo, ali pa še velik več, a ti imaš štima na 367, nekje se bo enkrat videl. In potem sem dajel telefon skozi na 2G, na ono GSM, ker sem dojel, da me pokajo prek telefona, pa je bilo veliko boljš. Potem sem ga pa začel manj uporabljati, pa izklapljati internet, pa uklapljati. Ampak nima veze. Če imaš Android zraven sebe, lahko vse ugasnaš v njemu. Pa se še zmer priklopi na tvoj telefon. Tudi če imaš internet ugasen, pa vse on lahko potegne frekvenco sam do aparata, na tist material, ki je noter. Ja, napajanje mora biti, baterije treba ven vzeti. Ja, baterije treba ven vzeti, ja. Ali pa te telefone dati v neko Faradayevo kletko. Ja, jaz sem dajel eno posodo železo doma. Zvečer sem si jih dajel. Zdaj pa vse ugaslam. Kvalificira škatla je zakon. Mene so posledaj en del možganov to koničal, da jaz pa tega ne slišal. Jaz sem sam piske slišal, pa zatečeno glavo. 20, ko sem izgledal na haldolu, takrat se mi ful zjebil, takrat meni pokal po glavi noter. Ja. Kaj radneska je bilo, kaj mi je pretakal. Zdaj sem videl ogromno po svetu, pogovarjam se z dostimi ljudmi, ki so požgani na razgovore, tako kot jaz vsak dan. Pogovarjam se pa tudi z dosti ljudi, ki jim samo zvoni, ali pa samo piska, ali pa samo dela To se mi krvlojo, tih strelja direkt, to sem jaz tudi šel. To Lado tu delajo. Trohi. Ja. Ja, vidite, kde ga odkudi, da je. To mi je on rekel na internetu. Pol, eni fante so bili iz Celja, sem jih spoznal, te so malo tako rad potegnali kakšno, ali pa kaj zelo rabljali malo, kakšno substanco, so jim pa samo po noč vojstu skale pokali. Ker so vedeli, da so prenoč priklopljeni, da bi jih prekazali kot paranoje, a več. Pa kaj sem en januar naredil? Prvič so mi dali sintetične stanje. Jaz nisem sanjal že v 20 nač. No ja. Jaz sem mi kar take mreže so se mi delali. Ja, men pa tukaj že... sem jo videl, sam tako sem se zbosil, pička je materna, ga te sintetične stanje mi delajo. Pa sem jo pa celo noč po konci, sem jih ne bom dal vesele, da me jebijo. Pa sem bedel. Dream manipulation, se pravi, lahko ti delajo, da si ga drkaš v spanju, da se poščiješ v pojslo. Monterajo ti sanje, meni monterajo že 30 mesto, da jaz vem. Januarja so mi dali ene sanje, tako kačo so mi v glavo vrgli. No, a si veš štorijo okrog kače? Ne. Kača je, vlog da se poskušal, kako prven. Prven so poskušal, dal so mi v sanje tega Marjota roba, Marjota Gavranoviča prijatla in kačo. Kača pomen nezvestno, kača pomen, da imaš nekoga zraven sebe, ki te bo zajebil. Kao, ne? Po teh mitih nekih. Uh-huh. Če sanjaš kačo, pomen, da imaš izdajništvo. In tako naprej, v glavnom. Vse, jaz sem pojel pogledal, od brata žena me je zdaja za obveščevalno službo. Po isti bajdi smo. No, meni so pa probali to narediti, da se skregam s prijatelji. Meni so pol leta, predem so me prežgal, v sanje monteral kačo, pa tega Gavranoviča, da se skregam z njem. Pa da se skregam z unim, pa da se skregam s tretjim. Kako bi se jaz skregal z vsemi, da ka me oni dajo odklopijo, da me imajo že v osamitvi. Ampak jaz se nisem skregal z obenim razen s tem Marjotom. In pa smo ugotovila. Oni so meni monterali kačo, ker vejo, da smo bili vraževerni doma in tako, mislim, vraževerni. Živimo po nekih takih teh. Mislim, poznaš simboliko. Ne rezati nohto zvečer, ne nositi smeti ven zvečer, pa take stvari. To so te muslimanske vraževerne scene, no. Da to kao ni dobro delati. Uh-huh. A veš, iz kje to izhaja? Ne. To izhaja iz doba takih hiš, ker so ljudje živeli noter in so imeli one plinske fenjerje, veš? Kako se že temu reče, pa nas je fenjer. Aha, misliš... Petrolejka. Ja.
in se je slabo videlo v enem prostoru in si je folk rezu nokte in se je za noktu zaradi tega. Yeah. Ful lep si jih odzuri na dnevni svetlobi na redu, da se nisi za noktu. Yeah, yeah. No, zaradi takih scen je to nastalo, ni dobro rezati nokte zvečer, ni dobro smeti nose zvečer in tako naprej. In pol folk verjame v ta vraževerja. Ne? In tako je tudi zakačo in oni so mi montirali, ali pa dosti so mi montirali, če sanjaš, da ti zob ven pade. To sem jaz sanjal. To je smrt. Če sanjaš, da ti zob ven pade, je to kao smrt. In pol oni vejo, na kaj je folk vraževeren in take stvari ti montirajo v spanje nota. Sam jaz to nisem verjel, čudno mi je pa bilo, zakaj sem to sanjal. Sem sanjal to. Ja, take stvari ti montirajo v sanje nota. Jaz sem, men so v sanje dajali bratrance, pa prijatelje iz Ljubljane, da vidijo, če mi bo kdo od njih drogo prodal, ali pa jaz s njim. Zato, ker sem pred 22-ih bil obsojen, najdel mi na hrižne preiskavi. In zdaj, ker so me prijel to delati vse skrbne, pa me masirajo okrog vsega. Čeprav z 2014 zadnjo robijo končal, nobenega več stvari nisem imel, za drogo nisem imel nič skoraj obsojen, razen za tiste antidepresive, ki so me kar napisali, da sem mislil, da prodajam ekstazi. Pa so me kar obsodili, kada prodajam ekstazi, čeprav ni bilo MDMA-ja, prepovedane slovike v ekstazi, ni bilo nikjer. Na analizi. Imam tukaj papirje. To bi mogo očkodnina dobiti. Imam tukaj papirje. Oni so te obtožili zato, ko si ti mislil. Ko pa oni vejo, ko si ti mislil? Zato, ko so v moji glavi. In že takrat so uporabljali moje misli na papirju. Tako, ko so jih zdali spet. Tukaj v teh prv 5, 6, 6, 2, 7 so vse moje misli na papirju. Oni so na osodno odložbo napisali tvoje misli. Oni si se izdali pizda. Ja. To bo dale se tvoje. Tu je jo, David Mulc, veš, obsodba. Imam tukaj vse papirje. Pa imam tukaj zdravstveno kartoteko spošetove, ki so jo razrečal celo. Preden so jo meni osebni spis cel fotokopiral. Cela je niti enega zdravniškega raporta, pa zdravniškega poročila, pa neč notar. Ker so se pripravljali 2014, da me bojo že sistematsko ubijali in tolkali na vsak košček zdravja moj. In so že zakrivali kartoteke za sabo. Sam imam pa prezdravnik v svojemu svojo, da me moram iti fotokopirati čim prej. Prejem bojo še to zakrili. In so kar na mesto, da sem hipertenzič, ali pa to napisali, da sem nor narkoman. Samomorilc. Jaz pa nikjer nobenemu ni izjavil, ni mislil, ni razmišljal. O samomoru nikoli razmišljal v življenju nisem. Borc, od 13 leta se sam preživljam. V 13, 14 leta skoraj sam živim, tako rečeno. 15, 16 leta so šli ta stari v Bosno, večer manj. So bili bolj dol. Sem bil skozi doma, žurke, živel 10 let sam. Cel življenje se borim, uno. Ne bi se obol zaradi, zakaj, če je life lep. Še zdaj mi je lep, kaj njih moram poslušati, pa se boriti proti njim, pa mi je še zmer lep. Prelep, da bi se obol. Kogar kol. To pa je ti svoje doktorce povedati. Ja. Da bo napisali on to kartoteko. Psa so mi pokal, babico, družino celo mi pokajo, z radijacijo jih filajo. Ponekrat sem jih slišal govoriti, da imamo bosanci še neki druzga noter v sebi, kot imajo drugi. Da so nam neki dal, že kad smo prišli v Slovenijo, recimo, ker smo bili begunci. Dobar, jaz sem bil begunca, moja družina je bila že prej tukaj skozi. In pradedi mi je umrl na soški fronti, pa tako. Ampak moja družina je bila tukaj od leta 46 v Sloveniji. Ampak jaz sem se pa rodil dol, ker fotre je šel pa lihko mes, za 10 let dol živeti in tam sem se rodil. Ker smo imeli en stanovanje, noter so bili dedi, babi, teta pa fotr, ker sta brat pa sestra. In je teta bila Ramiza in je fotr šel z matko v Bosno živeti, da so oni imeli kje biti. Pa tlejo v Ljubljani? Ja. Da niso bili vsi v enem stanovanju, ne boga s folga. Ni bilo placa pač, ni šanse. Pa še dol in dol spoznal žena, kaj? Ne, in dol šel z mojo matko, ker moja mati rojena v Sloveniji in moj fotr. 58 ga je fotr rojena v Sloveniji. 10 let mlajša, moj staršo. Ja. A ti si edin? Edin, mislim, imam brata zdaj po fotrovi strani.
Pa imam brata pa sestru po matkini strani. A pa oni su u Bosni, u Sarajevo. Gdje sam se slišao s matkom prvić po 19 leti? Sam rekao, kurče me te kurce ubijaju da usaj... Se slišao su sami pa da, da nimam na... na slabi vesti što to da se nisam... Mi s matkom povedo par besedi. Če se mi karkolo zgodili, nisam na policu. Sam mi rekao, pač, za stvar kaj se dogaja. Pa što bi tebe rekao ako nisi ništa kriv? Nisam ništa kriv. Ne razumem folk da su takvi časi da te folk ubija za to kad nisi znači kriv. Zato kad jedni drugi igraju igrat s tabo i... Ne, tata stari, ti, tad generacija ne štika tega. Oni su to u drugi dimenziji. Oni vejo da te je Tito ubio s razlogom, a bio je diktator, bio je komunizam. Pa je vse imel razlog da, da te ubije. Te te pa je brez razloga ubije. Ti si pa sami delal razloge, kukar si ga lahko vsak človek naredi. Če si psihopat. Če razmišljaš v tej smeri, če so ti možgani v tej smeri krojeni, lahko vsak najde izgovor, da koga ubije za kaj. Ja, oni so to tehnologijo začeli uporabljati med nič krivimi, nedolžnimi civilisti, sami po krvni skupini. Ja, to je čisto satanistično, pa oni delajo. To je nobene veze za državno varnost. To je samo krinka, da so oni lahko to v Ameriki spravili ja. V civilno sfero. Zdaj še pri nas hoče zakonodajati. Policajom je pa tako po eni strani še, še dober, ker ti si kao nekak... Sam, oni su po moje prej, nekih 90-ih, 2000-ih let, delali še na nekomu kad bi lahko zakril s kriminalnom dejavnostom. Zdaj su se pa kar prenesali ih, zdaj su se pa spravili na vse povrsti. Zdaj pa ubijaju folka s kadiđu ono stari, pa ubijaju folka 100 gramov trave prodao u življenju, ali pa tu to ni. Pa te ubijaju. U Ljubljani su kar pržigali folk i se novca delaju. Ja sam bio na psihijatriji kad su norcom, pazi to, norcom krče, dajel, krče delal na Haldolu. Haldol še sam po sebe znam da malo krče dela. Ja sam bio pametan sa hodu do unga brata tam nota da mi je magnezi donat, da mi je krebor šeć, pa ti donat nalije na u kozarac. Pa sam vidio kaj je šut ta vrn, pa je šut drug notar, sam šut do druzga spet s kozarcom. Sam rekao će mi lak da donat. Sam me filal s donatom kada je magnezi proti krčam. Pravo, lele, zdele mu bomo dal, zdele ga bo krč zihar. I kad sam imao Japanke, mi je sam spredna dva prsta gor dvigoval. Če pa nisam imao Japanke, da sam imao supergah, so ih po superga u štres držal, tako da nisam imao krčam. Folk na hodniku je pa puzu po tleh, to su im u sve oni delali. Krče su nažigali folk u noge norcom, u norišnici. Pa meni isto, zdravo njih. Ja gledam svoj prst i gledam njih. Oni se podržio za stenu, ne moraju hodati. Pa po moje še velik kuša terapija kukar jeste. Še velik laži su im to lahko delali. Se pravo, znašaju se, ljudi psihopatski su. Se nima veze da oni karkol delaju. Ampak da folk ne ve za to, pa... Čim pa ti delaš, koliko kar oni psihopatsko delaju, folk mu vedu za to. Tukaj ni da folk ne more vedat, če ti vidiš kaj ti dela. Log men tisoč ljudi govori da sam jaz nor, če mene mikrovala tepe u svako noć u spanju u ledvico, da mi voda zavre u ledvica. Kad sam u Bosni, kad sam blizu o Dajnik. Voda mi zavre u ledvica. Kad me iz mikrovalom pokaja tog časa notar u ledvico. U trne začne žuborec korže notar. Pa si dam pa pouštar čez pa me neha bolet, ali pa, ali pa si dam rok od kole čez. Pa žeman, se pravo da neki, neki te poka. Hodam ob glavnih cestah me vse boli. Križ me peče i ne vem kašem se. Zdaj probaj tole da tam kad te boli. No ti pa sol morska. Kaj pa po stranskih cestah pa lahko hodam 10 km brez da me noć ne boli, ne križ, ne hrbat, ne nač. Če gre pa po glavni cesti pa po 500 metrov prime. Zato ker se auti mem vozio, ker su odajniki po glavni cestah, ker je želez u asfaltu, ker je barsik je neki. I vse kar je tko na to lahko vreće. Ne, to si daj krtko za dalj časa, to je na obuva koji efekta. To je meni mužaka rekao da je križ bolo, ne? Pa mi je v Krokfurtu star možak, 80 let, v Ribnem sem ga spoznal pri Bledu. Koritno. Vidim tako ima eno špago v Krokfurtu, da si ga pa imaš. Pa potegne tako do zadnji skrpa, pol kilsko, tako le vrečko soli.
Dolj na križu, prav to je, to je, to je poje križ, te ne boli hrbet, znači. Hvala Božno. A šta meni delajo? Na hitro izločanje lahko dajo človeku stvari. Lahko ti da hrano, pijačo, tablete, pa take stvari na hitro izločanje. Recimo delal sem kuro glukozamina, 2 meseca nazaj, ga nimam sploh vse. Ga dajo na izločanje, zato me sklepi bolijo. Pa pa delajo na tebi, na vseh področjih. Da ti sistematsko spukavajo organizem. To je že transhumanizem. To je slow kill. Slow kill dela na mano, ampak tale njihov slow kill je malo bolj fast kill. Ker... To je, mislim, da je Deborah Tavares govorila, for, to je silent weapon for quiet war. Nad civilnim prebivalstvom, ne, tiho orožje za... za mirno vojno, ako ste, za tiho vojno. Ja. Ja. Psihotronika, to je to. Psihotronično orožje. Psihotronično orožje pravlja, preko civilnih radijskih telefonskih udarov. V glavnom, v Ljubljani jaz zdaj imam ene 6-7 fantov. Kad so preživljali isto, z pogovori, glasovi, vojstu skali, en je preživljala tentacijom, bili v stanovanju ih i jaz. No, daj te zdaj povezi, mi nizi prinki da zabeležim. Mario Rob, ga, glavarjeva cesta, on je preživel atentat, njemu so bili v stanovanju, so mu hotel prekomeren odmer spustiti. Je skočil z druga štuka in naredil tako pizdarijo okrog bloka, da so ga zaradi tega pustili na mer. On lahko prepozna to žensko, ker je on videl in je rekel, da jo pozna že odprej, ker je delal za sovo. Je rekel, to je odcove ženska, jaz sem delal na njihovem parkingu kot varnostnik. In ta, ta najmanjša ženska heja, ki se lahko med stropom pa omaro skrije, ta ne bi bila ona. Odcove. Ona je bila prvarjo to robu. Pol, ne vem, kdo je imel druge, najbrž NPU. To so bili Daniel Spasić, moj prijatelj iz Tomačeva, Mijas Nedžad Lović, pol najbrž oba dva brata Šabanović iz Črnuč. Vem, da starejši so mi sosedi rekli, ker so v njegovu bloku živeli, da hod pa se pogovarja sam sabo, tako da zna biti pa s bratom njegovim sem govoril in rekel, da je zajeban. Ni mi veliko nekaj govoril, sam da je zajeban, kar se jim dogaja, isto. Tako da, ta Jasmin Hušidić, Besnik Hasani, pol še en fant, ki mu ne vem imena, ki mi je naštival prisluškovalno sledilno avto napravo v moje avto, ker so imeli pa njegovega brata prežganga in so jih izsledevali, če ne bojo naštival v meni te sledilne naprave v avto, da ne bojo brata ugasal. In brat je hodil k tem na razno razne strani ženskam, ki se ukvarjajo s temi, da ti da dol te džini pa to. Pri moji teti je celo bil na kartah, da mu gleda v sodo in take stvari, no. Moja teta znala zgledati v karte. Tudi moja babi je znala v pasulj. V pasulj? Ja, gledati. To je muslimanska stara, čez grah se gleda. Ampak to je dela ona že 30 let. Jaz sem vse pomišljal, da se kdo ni spravil za nas zaradi takih stvari. Ker so te sekte, pa to delajo to tudi po svetu. Sem videl masoni pa taki, da to počnejo po svetu. Da imajo isto te za ritualne scene. Ker na meni se je tudi uporabljala dosti ritualna scena. Uporabljalo so vudu lutko. Vse, kar je možno od te opreme, imajo na meni uporabljajo. Celo slišal sem jih govor, kako so mojo kri iz farmacije vzeli. V ta namen. Kadar so mi gorke okrog hiše. Babi v Sloveniji, noben ni spraznil pepelnika. Jaz v Bosni na terasi pepelnik svoj in skozi kadim in mečem noter. Babi v Sloveniji, noben ga ni spraznil, jaz gledam ven, pridem domov, kar spraznil. Pa sem pa povezal, ne, da bih radil ogorke, da bi mi naštival kaznivo dejanje. Celo eno so mi poslali kaznivo dejanje,
Pa Nikol već ni pošta prošla kad sam ih dojel. Da iz Vrhnika, jaz pa vem, da ono Vrhnik Nikol, niti nisam bil tam, kaj šele da bi imel kaj tam. In so kar poslali Vrhnika, jaz pogledam pošto, reko se bojo še enkrat poslali nazaj. Nikol več pošta ni prišla, kad sem jih dojel. Tako da, kjerkol sektor da je, uštric s temi, kad delajo nad mano, kaj jih jaz poslušam, in z mojim življenjem in vse skup, se mi ena taka pot dogaja, kjer je vse skup to prepleteno povezano. Kar poslušam, kar preživljam in kar se mi dogaja, se pravi vse je nekak uštric.